Ma pa tale Yaris tudi eno skupno stvar z McLarenom P1 pa s Ferrarijem LaFerrarijem. Kaj zviš, da dobiš na test Yarisa, si ima bel take kisle volje, ampak Andraž ti pol prepile, tu. Tole je že ta drug avto, ki ga imamo na testu iz družine GR, Gazoo Racing iz Toyotine športne divizije. To torej ni navadna Yaris, ampak je v bistvu taka ima bel nabrita verzija, ki so jo naredili inženirji Gazoo Racinga. In če bi radi kupili po tem testu, je pač na morte, ki je del mene serije in so ti vse prodane. Pa ker se mene da kupiti z zunanjimi dodatki, bom s tem tudi začel. In prva, največja sprememba, ki ga razlikuje od navadnega Yarisa, je tale ogromen strešni spoiler. Res, na tem malčku zgleda ogromen. Druga najljubša stvar se tudi skriva zadej direktno pod spoilerjem, to je pa ta difuzor, ki zgleda res agresivno. Ampak če hočete videti vse njegove linije, se morate pa malo skloniti, ker tukaj spodje je en kup stvari, ki pomagajo, da je avto bolj aerodinamičen. Še ena stvar, ki je zelo očitna pri tem difuzorju, pa tale zaključek izpušne cevi v obliki trapeza, ki ima res ima ful hud zvok, ki je v bistvu najboljši približek tem rally avtomobilom. Poslušajte. Da ne bova cil video, sem pri zadnjem delu Toyota, v bistvu tudi tale stranski profil Yarisa je ful dober. Meni so všeč tele ultra lahka BBS platišča, pa imate tele bele zavorne čeljusti, pa če niste še malo bližji, vidite diske, ki so v bistvu zarezani. Edino na sprednjem delu ne boste videli kakšnih hujših sprememb. Najlažje jo boste prepoznali po teh barvah, pa če pogledate skozi vetrobransko steklo, boste videli dva pošastna školjkasta sedeža. Pa ker nama zmeri težite, da nikoli ne pogledajo pod pokrov motorja, evo, tukaj je jasno napisano GRMN Limited Edition, tako da veste, da gre za omejeno serijo. Tukaj potem natočite tekočino za stekla, pa tukaj preverite, koliko imate olja. To bo da je pa akumulator. No, to je pa v bistvu vse, kar veva, tako da... No, pa če se nehamo hecati, tukaj pod pokrovom se čist zares skriva 1,8-litrski bencinski motor, zraven mu pa pomaga še kompresor, tako da razvije končnih 212 konjev in... To je v bistvu za tok mejhan avto vrh glave. To pomeni, da se do stotice tale Yaris izstreli v 6 sekundah in pol, kar sploh ni tok hiter, ampak to še zdeleč ni njegov glavni namen. Tale športni Yaris se najbolj počut na močno zaprtih ovinkih, kjer mu pomaga saksa vzmetenje, mehanska zapora diferencijala in to se mi zdi najboljši recept za takega športnega malčka. Pa da ne bo ta cel video samo zunanjost, mislim, da je zdaj čas, da užgemo tole zverinco in se greva malo zapelat. To je pa instantna smešek, že tako je, ko se avto užge. Ena stvar, ki jo opaziš takoj, ko se vsedeš v tega Yarisa, je pa to, da nima nobenih posebnih gumbkov za izbiro voznih profilov ali pa glasnejši izpuh. Ta avto je surov od prve sekunde, ko ga zaženeš. No ja, v bistvu ima en vozni profil in tu je športni, že do vsega začetka. In lih ta avto poplavi teh športnih avtov, ki so z vsemi tehnikaljami, opremljeni, tam ni take ekskluzivnosti, kaj ti imaš tukaj, kaj se sedeš od teha Yarisa GRMN. Ja, danes pa ni več nobena posebna priložnost, če sediš v kakšnem takem avtu, kaj je dnevno čist normalno zavoziti. Ta pa že od prve sekunde ti da vedeti, da tukaj pa ni heca. Sicer to ne pomeni, da ga ne moramo voziti vsak dan. Lahko, ampak tukaj pa zna malo bolj trpeti vaša hrbtenica, pa mogoče vas bo kdaj pa kdaj motil preglasen zvok na avtocesti, čeprav me je presenetil, da je še vse en dost udoben, pa tudi v šesti prestavi še vedno ni to glasen. Mislim, da lahko bo priznala, da so vozila že kar precej teh mini hot hatchov, takih nabritih športnih, ampak tale Yaris je po moje vrh vseh, ki se vidi, da je res bil delan za taka športna, dinamična vožnja za ovinke. Tale diferencijal res pomaga skozi ovinke, je razlika občutna in to je res recept za zabavo.
tem avtu je spet neki posebenega. Tako kot pa Toyota GT86 je ročica sicer malo daljša, ampak hodi so pa res kratki in menjanje pri kakšnih višjih obratih je tukaj mala malca. Je pa tukaj ena stvar, ki vas bo znova in znova pominjala, da ste v napol dirkalnem avtu. Nima tempomata in če imate nameniti na kakšno daljšo vožnjo, se kar pripravite, da vas bo malo bolela desna noga. Med časom, ko sva ga preživela s tem avtom, sva tudi opazila par stvari, ki jih morava še izpostaviti. Tele sedeži so drugače pomični tudi po višini, ampak če si malo večji tako kot jaz, je to še zmer previsok sedalni položaj, tako da imaš v bistvu skozi malo strahu, da se boš kar prevrnil. Pa še za kolena tukaj zmanjka malo prostora pod volanom. Še ena stvar, cela notranjost je tukaj črna in po noč manjka še kakšna lučka, da se lahko malo znajdeš po notranjosti, recimo tele gumbi na volanu niso nič osvetljeni. Je pa en plus, glede na to, da je to tri vrata na avto, je tale šipa tukaj zelo dolga in je tudi preglednost posledično zelo dobra. Velikrat ne vprašate, koliko ima kakšen avto porabe, ampak to je res odvisno od posameznika in za ta avto bomo pač nama povezali, tako, ker če kupiš tak avto na to, na bašem kol hlito. Do zdaj sva sigurno že ne trikrat omenila, da ima ta avto mehansko zaporo diferenciala in ta prenos v bistvu, kamor obrnete volan, avto gre. Pa tudi volan je izredno odziven, tako da dobite zelo točen pa zelo dober občutek na roke. Da se takoj znebimo največjega slona v te notranjosti, to sta te dva dirkaška sedeža, oba sta oblečena v Alcantaro, tako da tukaj ven se ne boste premaknili, tudi če boste vozili ne vem koliko hiter, kolikor te gume zdržijo, te sedeži še dvakrat tok. V osnovi pa je tole še vedno navaden trivraten Yaris. Kar je še posebenega je tale volan, ki ima tukaj na vrhu črtico rdeče barve, pa tole GR značko, pa tudi tukaj števci so malo bolj športnega izgleda, pa tele aluminijaste pedalke. Sta pa še dve stvari, ki sta me izjemno presenetile. Ta avto je opremljen tudi s keyless sistemom, tako da ga vžgete tukaj na gumb, kar je ful dober dodatek, ker ponovat so te malčki malo bolj oskubljeni. Ma pa tudi parkirno kamero, tako da, ko parkirate nazaj, ne boste z izpuhom udarali ob kakšen pločnik, ker je malo nižji zadej. Potem imamo pa tukaj noter še avtomatsko klimatsko napravo, ki je zelo preprosta za upravljanje, pa tale infotainment sistem, ki ima v bistvu en kup enih funkcij, od navigacije do internetne povezljivosti, Bluetootha in podobnih stvari. Moram pa reči, da je sicer malo zastarel, ampak zdaj je zunaj že nova verzija, tako da bojo s tem to popravili. Ma pa tale Yaris tudi eno skupno stvar z McLarenom P1 pa s Ferrarijem LaFerrarijem. Vsi imajo samo po en brisavc na vetrobranskem steklu in moram reči, da zgleda res cool. Na slovenskih cestah so zelo popularni taki malčki, ki imajo tam 200 ali pa več konjev in tale Yaris GRMN se vršča precej visoko. Ja, sploh zaradi te njegove surovosti in čiste vozniške izkušnje, ki jo dobiš pri njemu. Kaj pa je tvoja najljubša stvar, če bi mogel zbrati samo eno pri te Yariski? Mene je res navdušil tale Gazoo Racing paket oziroma cela zunanjost, no. Jaz bom zbral pa kar tole mehansko zaporo diferenciala, ki naredi največjo razliko pri tem avtu. Ker pametna izbira. To je to od naju, če še niste subscribali, kliknite v rdeč box spodaj, pa se vidimo v naslednjem vlogu. Pa like za Yarisa.